kar z dvemi telefoni posnel, ker drugače seveda ne gre. Zgleda pa takole. Prvo, tole je telefon, s katerim sem hotel snemati. Telefon je bil uničen ustrezno z navodili policije, preko katerih med postopkom MK Ultra so namigovali, bojo uničili zaslon od telefona do takšne mere, se pravi tist, kakor vidite tukaj tole folijo. Filter pač, zaščitni filter. Prav gotovo ste videli tudi, kako kamera žmiga. No, tudi to mi je bilo obljubljeno, da bojo naredili na telefonu. Definitivno ne gre samo za software, ker razlika v dveh telefonih je, eden telefon ima, kot so rekli, bom imel med MK Ultra, tako so namigovali. Boljšo kvaliteto snemanja, kar pa seveda ni res. Zaradi tega drugi pa slabšo, kar najbolj še za boljši videoprocesor. Ja, delno je res, ni pa ta telefon, tu je Vico 60, ni pa ta telefon do take mere kritičen, da bi ga proizvajalci prodajali na takšen način, kot vidite tam. No, ukradenih je bilo okoli 30 SD kartic. In kar ni bilo ukradeno, je bilo zamenjano z karticami, ki pač niso delovale. Kar je bil pa postopek, popolnoma enak postopek, katerega je policija izvajala tudi z ostalimi, karkoli sem naročil preko eBaya ali pa potem, kar je postalo AliExpress. Da ne bom imel popolnoma nobene možnosti v bistvu videti niti na telefon in tako naprej in tako naprej. No, tu vidite, tu je pomembna stvar, zaradi tega, ker ta incident se je odvil ob 10:40 minut tam na tistem parker placu. Se pravi, jaz bom še enkrat pa zadevo dolgo. Tole je telefon, s katerim sem hotel snemati. Telefon je bil uničen ustrezno z navodili policije, preko katerih med postopkom MK Ultra so namigovali, bojo uničili zaslon od telefona do takšne mere, se pravi tist, kakor vidite tukaj tole folijo. Folijo, ne zaslon, ampak folijo, dobesedno. Folijo, tisto, kar ščiti telefon, zaslon. Da ne bom imel popolnoma nobene možnosti v bistvu videti niti na telefon. Ne, mene pač, kako bi rekel, da bi jaz šel denar lajštati za naknadno za te stvari. To mene, kako bi rekel, meni v interesu je to zadevo lepo končati, tako, ker se za njo spodob in zadevo, katero vidite, držimo v rokah, tudi predstaviti policiji kot del problema. Z raztrganimi, razparanimi gatami, razparanimi, mislim, zadevo, ki so naredili, je precej grda. In tako naprej, in tako naprej. No, tu vidite, tu je pomembna stvar, zaradi tega, ker ta incident se je odvil ob 10. Ni šlo, ne gre tukaj samo za to zadevo, gre za čisto vsak element v življenju. Nobenega elementa ni, da ne bi bil spreobrnjen v zaslon tistega telefona. To je nekaj vrste nasilje, ker človek mora gledati karkoli dela preko tazga filtra, ki ga vidite na telefonu, kar mi je bilo pa tudi rečeno, bil take vrste postopek, da ga bo policija imela. No, zdaj pa poglejmo, kaj tukaj je. Incident je bil ob 10:40. Pa 40 minut. Zjutraj. Na tistem parker placu. Policija pa je ugotovila med postopkom MK Ultra, da od te garaže naprej, se pravi od garaže, katero vidite tam, od te garaže tukaj naprej, kjer bi jaz dobil svoj akumulator nazaj, ja, policija je predvidevala, da bom jaz dobil svoj akumulator nazaj, in tu jih je tudi požgalo v takšno vrste kriminal, češ, na policijski postaji policaj celo
insistiral, da je šlo za, za krajo. Ne, ni šlo za krajo, šlo je za poskus kraje, a pri celotni zadevi je pa šlo tudi, v celotni zadevi, ki se bo obravnavalo, je pa tudi šlo za večkratno fizično, ne samo psihično nasilje, katero se je dogajalo zaradi tega primera od leta 1998. Za te stvari je šlo. Gre za veliko, veliko, veliko večjo stvar. A moj oče, dragi, ki je v domu za ostarele, se je... Na... Tega postopka, kako se reče v angleškem jeziku, in particular. Tega postopka, če prevedem v slovensko, še posebno tega postopka, tega dela postopka, zelo, zelo veselil. Zelo se ga je veselil. Tančno temu kriminalu tukaj ga je naslavljal, se pravi, moža od moje nečakine oziroma od moje sestre hčere ali pa od vnukinje moje matere. Moža, se pravi, se je naslavljal temu in nasladeval v domu za ostarele, med postopkom MK Ultra, ponovno in ponovno se je naslavljal Mitjata kot a troubleshooter, se pravi nekdo, ki zdravi probleme, se pravi tisti, ki kot je Mitja Vebrov sam insistiral meni v obraz med MK Ultra, da če bo oče tuk časa ostal, da potem bo tudi tak postopek, kot je to izvedel in tako naprej, ki me seveda lahko privede v ječo, tako kot z psihiatrijo, v katerem odzadju leta 2012 z lažmi proti meni, morda je celo bil vodja, jaz ne vem, ker na sebe je toliko prevzel. Toliko sranje je ta človek na sebe prevzel. Tukaj kredita je sam sebi dal, da je v bistvu kar veliko šel njemu zapovedati oziroma obravnavati. No, od tega tukaj, kjer se je odvilo, ni se odvilo. Jaz sem bil vklican za bedaka, za umsko bolnega, takšne stvari, kar bo postalo očitno od samega posnetka, ja, zaradi tega, ker zadeva je bila posneta zvočno. Sam sem odnesel svojo baterijo noter in od tega trenutka je policija ugotovila, oziroma tisti, ki so mu svetovali, naj to zadevo oziroma zahtevali ali pa svetovali, naj to zadevo naredi, vendar jo mora, tu je z njimi podpisal, da bo naredil, se pravi, za policijo. Od tega trenutka tukaj se bi jaz tist, ki je bil izključno kriv za vse. Pa ni bilo tako. Telefon... Tako naj bi bilo, da od tega trenutka, od tistega trenutka, ki je on vrnil mojo baterijo, je policija novomeška po besedah Mitje Vebra, Goloba, insistirala, da se nima več kaj sekirati, da je čist vse tako, ko mora biti. Ampak tako sploh niti približno temu tako ni. Niti približno. Tale telefon. Šlo je, se pravi, za poskus kraje, to je ena stvar. In telefon ni delal. Telefon, s katerim sem hotel to zadevo posneti tukaj, le, ni delal. Se pravi, da timestamp kamera, katero vidite tamle, ni delala. Nihče ni obvestil, da bojo prišli po akumulatorje, baterije ali kaj tacega. Nič, ničesar predhodno. Je pa še drugi stvari. Tukaj, s katerim snemam. A vidite tole zadevo. Ta telefon daje zelo posnetke, ki so zelo, zelo... nemogoče so v bistvu... Čim se zgodi, da pride iz svetlobe dol, ne vem, kaj so naredili kameri, oziroma, tako bom povedal, ne bom tako to zadevo naslavljal. Morda ima to neke veze z softverjem, razlik... V bistvu ne vem, kaj je. Okay.
Po moji, po tistem, kar sem jaz nekje opazil, domnevam, da so naredili nekaj telefonu. Lahko pa da je tudi nekakšen konflikt med tipom softverja in samim procesorjem telefonskim, morda ki urejuje grafiko, kartico, grafično, karkoli, ne vem, kaj v bistvu je glede vsega tega, vendar mislim, da tudi pri drugem telefonu, pri Vikotu 60, ker imam dva telefona, mislim, da je podoben primer, pa nisem čist prepričan. No, to zdaj v bistvu ni tako važna stvar, ker nismo snemali v mraku s tem telefonom, ki sem zdaj snemal, ker zdaj snemam, je v bistvu nemogoče snemati, ker je brez svetlobe, je opačno, je tisti settingi, ki so avtomatski nekako v mraku, mi dajo nekje vtis, da telefon ne posname ravno, da nima ravno tiste kvalitete, ki jo ima telefon, katerega držim tamle vidite v roki, se pravi tisti ulafon. Se pravi, ta Vico 60 ni moj telefon, s katerim snemam. Je pa eno telefonov, katere uporabljam za zvočne posnetke. In še posebej zaradi tega, ker sem ga imel v žepu, zaradi tega, ker sem snemal ta konflikt, ta incident, ga nisem ravno želel dati v uporabo. Zapravo nisem vedel, kaj natančno narediti, pa sem potem, kakor vidite, tule ima čas, datum, vse te zadeve ima gor, sem se odločil, da bom kar naprej probal namesto tega programa, se pravi za datumom, za zemljevidem, katerega vedno uporabljam, bom pa vključil en drug program, čist se pravi tisto osnovno kamero. Ampak zdaj zaradi tega sonca, pa zaradi teh stvari je bil tu problem. Že prešaltati iz fotografij na video in tako naprej ni bilo enostavno zaradi tistega filtra, katerega sem predhodno omenil. V telefonih, ne vem, isti softver je, vendar tu je telefon, za katerim natančno tisto, kar se opisovali, bo bilo. Mislim, igral so se in s telefoni in z računalniki in z vsem. Ni zelo dobra oblika posnetkov, video, audio in tako naprej, ki pride iz tega ven. Poleg tega sem pa na tem telefonu, za katerega sem mislil, da sem od njega slike naredil, ja? Je prišel do tega, da sem ga imel na zvočnem, se pravi, da sem snemal pogovor oziroma konflikt. Tako da mi ni bilo v nobenem interesu vključiti kamere, zato ker ta telefonček pač potem avtomatsko ne posname videa. Ja, tako da sem moral nadaljevati s tem ulafonom. Jaz bom takole rekel, ne. Morda so celo nastavitve, ne, nočne in tako naprej, morda, jaz ne vem, enostavno povedano, glede tega ne bom šel. Ne. Lahko pa vidite, kako telefon utripa. Glih ne bi smel takole utripati, ne bi smel takole delati. S to zadevo tukaj, katero so policaji fino zasvinali, policaji so predno bi sploh dobil folije, ali pa bi jih dal na telefon, so se vedno pobrigali, da so noter nasipali praha, tako da tudi, ko je prišel do tega, da sem zamenil. Ni šlo samo za prah, šlo je tudi za razne substance, ki nekako, sploh ne vem, ali je šlo za lepilo, za kaj je šlo, enostavno povedano, a takšne vrste stvari je, da tako kot da bi se ekran topil ali kaj tazga, ker se kar pač ne moreš očistiti tega filtra, se pravi ne moreš očistiti. Ma ne grem kupiti, se bom razložil zakaj, ne grem kupiti drugega filtra, ne grem kupiti nobenih drugih začetnih stvari. Pač v mojem interesu je to zadevo čim hitrej končati, a tist, ker je razbitu pač bom zamenjal, ko se ta stvar konča, ekrančka in tako naprej nove naredil, tako kot sem že. Ampak, ja no, ne bom ulagal ene take stvari denarja, no, čistko povedano. Dokaj se ta stvar ne konča, to je tudi dokaz ene vrste.
ekranček na enem telefonu in na lepo gor tole zaščito. Je bil prah od spode in take stvari, čist normalne stvari so se dogajale, ampak še vedno boljš prah, kot pa da se ti telefon zdrobi. Danes je bil problem v eni drugi stvari. Telefon ni hotel snemati. Kukorkoli sem probal dobiti kamero, nisem je mogel dobiti. A kamera, enostavno povedano, ni prišla, se ni odprla. Kukorkoli sem naredil, tale timestamp, ki je na tistem telefonu, ki ga držim v roki, katerega vedno uporabljam za snemanje, za kamero, ni deloval. In sem bil prisiljen v alternativo, v tisto navadno kamero, osnovno kamero. Za telefon, kjer je bil ta telefon, kot sem že pokazal na spletni strani, so jo razrezali na tak način, da se je samo odprlo, ki je bil polivinil. Vse po postopku tako imenovane MK Ultra. Ampak to nima veze s to zadevo. Nima veze s to zadevo zaradi tega, ker tudi tukaj ni jim šlo od rok, tako kot so oni hoteli, da bi šlo. Od treh akumulatorjev, en akumulator je šel nazaj noter v garažo, dva sta šla pa z njim tukaj na... No, vidite, se slišite, kako je. No, ja, mama me spet vklicuje za siromaka, za umskega reveža, bolnika in tako naprej. Ja, smo vajeni tega. Bolnik, siromak, revež, tako. Tukaj pa je imel gospod avto parkiran in bil sem nervozen zaradi tega, ker so. Se pravi, zagrabil je dva akumulatorja in jih je prenesel tukaj na svojemu avtomobilu. Mojih prošenj na svetu zahtev ni upošteval. S katerim snemam zdajle, se pravi timestamp kamera, ki označuje čas, datum, ni deloval na tem telefonu. To je bila ena od stvari, s katero so se igrali in tudi zelo ponosni so bili na njo, da je v ključnih trenutkih ta telefon oziroma tudi drugi telefoni so odpovedali. Kar nekje nakazuje, da je možnost nekakšne, da imajo te telefoni dejansko nekakšno možnost vzpostavitve prenosa podatkov, preko morda še česa drugega, kot je Wi-Fi ali pa Bluetooth oziroma nimam nobenega nadzora, verjetno nimam nobenega nadzora nad prenosom oziroma tega, kar telefon nakazuje za prenos podatkov, za prenos preko Bluetootha ali Wi-Fi-a oziroma... Tako, možno je, da telefon, ki ga izklopiš od Wi-Fi-a oziroma Bluetootha najbolj verjetno, kar sem že tudi posnel v neki obliki, zelo možno je, da čeprav kaže, da ne deluje, je zelo velika možnost, da še vedno je vključen, brez tega, da bi jaz se pravi videl na ekranu, da je še vedno vključen. Do neke mere sem to zadevo posnel, ker je očitno ratalo, da mi je nakazalo, da je telefon izklopljen, bil pa je oziroma Bluetooth, kar nekajkrat sem to ponovil, da sem ga izklopil, te stvari so vse posnete. Potem pa, ker sem pogledal, je bil pa spet, je deloval, je bil on. Mislim, da je še veliko globja zadeva, mislim, da so še druge stvari. 3G, 4G. Tisti, ki pozna te telefone, veliko, veliko bolj, ki jaz je policija, katera se je z njimi igrala. Vsi telefoni so prišli po pošti, vsi trije telefoni so prišli po pošti. Je podatkovno mreže, zgleda, da nimam, kar lahko... Za eno stvar, za katero so insistirali policisti, da jo bom o prvi priložnosti, ko bom pustil jih doma, gobezdalcev od vsekakršnih programov, katere bojo uporabljali, zato da bojo in gledali moje aktivnosti na telefonih, katere bom delal, no pa tudi preko računalnika in tako naprej, take stvari. To je bil čist normalen pogovor za njih, oziroma
Meni so svetovali naj te stvari čim več snemam, da bom dobil dokaze. Tako je izgledalo doskrat. Tudi zaradi enih drugih stvari na telefonu, kar sem tudi posnel. Stvari nisem dejal na internet, zaradi tega, ker meni je poglavitna stvar zaključiti to zadevo iz enega drugega aspekta. Definitivno, da hočem sam to zadevo raziskati, ker pač to je zadeva, katera je... Kakor ste videli, telefon, katerega sem držal v roki, je poškodovan, ampak ta telefon je delal na tak način, ki je tule, ki je vidite, ki je žmigal pa te stvari. Od tistega dneva, ki sem ga pustil doma, je bilo vse drugač, ker je mama hotela na hitro v trgovino in tako naprej. Ni imelo nobene veze nima z tem, da je telefon poškodovan. Z drugimi besedami, skoraj v bistvu ponavljam besede policistov, ki so šli, pa so tudi polivinilsko vrečko, kjer sem imel ne vrečko, ampak tak, pač, kakor se reče temu, storage case, do take mere narezal, da se je, ker sem šel hoditi, telefon enostavno povedano odprl, pa ven zletel, pa raztreščil. Ne? Tu so take stvari so delali, ampak tu lahko zagotovim, da tisto utripanje, ki je, nima veze, najbolj verjetno nima veze z fizično poškodbo notranjosti, zaradi padca samega telefona. Padec samega telefona se ni zgodil, ko sem ga kupil, oziroma ne par dni potem, ko sem ga pustil doma. In je začelo tisto utripati. Vodila policija in tudi je odklanjala raziskavo tega postopka. Pač, to je edina stvar, ki preostane tukaj. No, tukaj je prišlo do konflikta. Ta konflikt pa je bil seveda takšne vrste, da dva akumulatorja, ki sta bila, a kamera se ni nažgala kakorkoli, in ker se ni nažgala, mislil sem, da sem naredil s tem telefonom posnetek, na resnici sem ga naredil s tem telefonom, ja, kot sem hotel z njim tudi snemati, za ulafonom, se pravi. Vendar ne za softverjem, ki ima timestamp kamero, ne za softverjem, ki ima časovno kamero gor, ampak samo z navadno kamero. No. In še ta zadeva se je tako končala klavrno zaradi vidljivosti same tukaj, ker ni bilo nobene sonce, je bilo gor. Da, mislim, zadeva je bila bizarno smešna, ker gospodu se je izjemno mudilo, to je ena stvar, in edino, kar sem naredil, je trikrat sem šklocnil, tri slike sem naredil, zadeve nisem posnel, bil sem tako kot bi bil vsak policist, če ti odnesejo izpred nosa dokaze, zaradi tega, ker ta dva akumulatorja imata opravka z popolnoma drugimi stvarmi, katere nisem dal na internet, vam pa zagotavljam, da sem porabil ene 2 gigabajta snemanja na te stvari. In pač moj avto, katerega so nesposobili Citroen, so ga nesposobili na tak način, da so tudi zavore zažlajfali na tak način oziroma ga preredili. Ta dva akumulatorja sta bila mrtva že 10 mesecev nazaj, ko sem jaz, oziroma ta dva akumulatorja sta bila po besedah maminih mrtva že ne vem koliko let. A razumete? Ta dva akumulatorja sta bila mrtva že od leta, po besedah moje mame, ne vem, že od leta 2000, 1 akumulator mende od leta 2015, ta drug akumulator je bil pa mrtv mende že od leta 2000, ne vem, ne vem, koga je bilo, morda od leta 2000, 18. 2019. Zastopte. Jaz sem omenil v angleškem jeziku 10 mesecev nazaj. Ne, sploh ne. Tukaj gre za akumulatorji, ki so bili mrtvi že ne vem koliko let. In jih nihče ni prišel iskat. In gospod Weber, Mitja Weber, je insistiral, da bo toliko časa prihajal tukaj
izzivati, da jih spoh odpeljal ne bo. Ampak da bo tolik časa, je bil kar glasan danes tolik, da sem prišel na balkon, da sem dejansko prišel pogledati, kaj se dogaja. A tolik časa, da bo prihajal tukaj izzivati, če se mi bo dalo dol prideti pogledati, koga je, a dokler enkrat to zadevo ne bom videl in dol prišel to zadevo urejevati za njim. Prodajo, da enkrat, ki ga parkiraš, avtomobil enostavno povedano, ne rabiš nič narediti, ampak zgleda, da so žlajfe, da primajo tako, da v bistvu ne vem, kaj so spoh naredili. Če čist pošteno povem zaradi tega, kaj... Moj avtomobil bom razložil vse, kaj so naredili. Zajebali so pred prodajo, so šli neki narediti avtomobilu, kar naj bi še celo bilo verjetno, najbolj verjetno serijsko, ker tukaj gre pač za neko dokazovanje šizofrenije. Gre za vse kakršne tehnične pizdarije, ki jih normalni ljudje nikakor ne skusijo. V normalnem življenju ljudje jih nikakor ne skusijo. In gre za neke tehnične take stvari irregularnosti, bom rekel, kateri je policija, psihijater, Kapš prav iskal, zato da bi jih dal noter v ta postopek MK Ultra, potem jih je po svoje razlagal, a tukaj govoriš o Mount Everestu takih stvari, in tukaj ne gre za posamezno zadevo, ampak gre za skoraj za vsako zadevo, ki ima neko vrednost za nekaj, vse iz neke tehnične strani, iz katere seveda bi se dalo utemeljiti, pač da je to pač zaradi tega ali pa zaradi unga in tako naprej. Ne? Sem ga skoraj prinu. Tehnično najbolj verjetno, da je avto še vedno tak, zaradi tega, ker ga je Dušan Mohar enkrat tudi so ga z traktorjem probal porent ven iz garaže, kjer je moj Citroen parkeran in ni šel, ne vem, diski so prijeli, morda nisem niti prepričan, če sem zategnul ročno ali nisem zategnul, nimam pojma, koga je, dvomim, zaradi tega, ker avto sem skoraj prerinu noter v garažo. Zastopte, polena sem dal okoli avtomobila, da avto ne bi šel niti gor, niti dol, niti nikamor, da bi bilo. Morda sem jo zategnil, vendar vas bom vprašal pri celotni zadevi tehnike, inženiriko, ker ste nisem prepričan, da bremze s tem, da je avto stal od zunaj, avto je stal pred hišo, ne vem koliko časa, pa sem ga pa noter v garažo dobesedno probal celo porint noter. Pa ker ga nisem porinil, pa sem motor nažgal, pa sem ga noter dal. To je vse kreblo. Se pravi, par mesecev je stal pred hišo, pa sem ga pa noter dal v garažo in kar naenkrat so te žlajfe, se pravi, avtomobile kar naenkrat ratov, bremze so zagrabljene in tako, in edino, kar se je zgodilo, je spomin na traktor, na pizdarije, katere so delali, ustvarjali norišenco tukaj pred hišo, češ, vse kakršne ustvarije so počeli. To so stvari, za katere MK Ultra obstaja, ki sem jo prišel na misel in sem ugotovil, da pač zdaj, če je tako, potem nimam kaj drugega narediti v bistvu kot avtomobil nekje pač akumulator ven vzet, na vse zadnje mi je kapenlo. V bistvu se gre za druge stvari. Noter v garažo in ne razumem, kaj so naredili. Normalen lastnik, mislim, da bi tudi vsak, če bi imel tak problem serijsko od avtomobila, od proizvajalca, mislim, da bi za njega poskrbel, ne bi. Mislim, da bi. No. Se, avtomobil na vse zadnje je imel tudi, kakor se reče, tisto gasket, iz katerega ta filter oljni, ne oljni filter, ampak testilo motorja, tudi se zdi, da kapljice oziroma da olje spušča in tako naprej. To so stvari, da bi moral prodajalka, sicer policistka,
ki je bila upletena v to zadevo, morala bi to stvar umeniti, ne, ko je prodajala avto. Ampak ona je rekla, da avto je bil brezhiben, vse je bilo tako, kot je bilo, ne. Dokler ga jaz do doma nisem pripeljal, pa so bile pa kapljice od posod. Pa v resnici ne vem, kaj se je zgodilo. Ali ga je ona na tak način prodala, ali so ga mehaniki prišli tukaj unesposobiti, ko mene ni bilo doma, ne vem. Samo jaz tako avtomobila nisem kupil, pa takimi pogaji. Stopte. Mobilom zato, da ne spustim. Ne bom pa šel ganjevati, ko ga je, zaradi tega, ker očitno hočem ta postopek končati. Ti nikakor bremze. A nekaj, s čimer so se tudi igral med tistim postopkom MK Ultra v vezi tega avtomobila. Ta avto je bil tukaj velikokrat. Ta avtomobil Citroen, katerega sem kupil, je bil prodan od policistke. A, o čemer sem pa tudi že govoril na svoji spletni strani. Ja? Glavnem, noben policist ne bi bil vesel, da ne samo, ne gre tukaj za... Super zadeva, morda je bila najbolj ta. Se imam ene 2 GB posnetka do vsega tega. Nobenega normalnega kabla ni bilo v hiši, da bi človek vzel navaden jumper cable, a kot sem hotel narediti in ga uporabiti, zato da bi avtomobil, se pravi, da bi dal džus, kakor se temu reče, zaštartal avto z avtomobilom od očeta ali kaj tacka. Ni šans. En jumper cable, ki je bil veliko, veliko prekratek. Ta drug, ki je bil, je bilo pa v bistvu tako, da sem začel baterijo polniti, ne vem zakaj, v bistvu sem ugotovil, da tega sploh ne bi smel narediti, ker bi prišlo do, lahko do resne okvare, ne vem. Tu je Citroen, zelo veliko elektronike ima noter, take stvari so. Ta kabel, ne vem, koga je bil natančno s tem kablom, nekako ne pretvor elektrike natančno. V bistvu policija je pripravila take stvari, da bi najbolj verjetno, če bi se s tem ugral, pustila resno škodo na avtomobilu. Zaradi tega sem to zadevo kar nehal s tem se igrati, pa sem pustil kriplo. Čakal se pravi, da to zadevo čim prej končam, katere je policija pa zavlačevala z različnimi oblikami kriminala, tako da ne bi do tega postopka, se pravi, da ne bi bil izveden v hitrem roku, kakor hitro se da, ampak se to zadevo zavlačevalo, kakor se je dalo. To so vredne stvari za moment pri tej zadevi, ker tukaj res gre za ene take postopke, za eno tako celotno verigo takih postopkov, katere so vpletli not, ključno za tistimi akumulatorji, s tistimi baterijami in tako naprej. Ne vem, kaj so mislili, da bom druge baterije, akumulatorje noter dajel, da se bom s tistimi igral in tako naprej. V resnici ne. V resnici spoštujem tovarniške podatke, vozil, proizvajalcev in tako naprej. Se ne igram s takimi stvarmi. Slikanje, ampak na način, na katerega je to, še ti dam šanso, da posnameš, da tiste 2-3 slikce šklacneš, a v bistvu... Bilo je v glavnem, ker sem tlele prišel, je bilo v bistvu, mislim, vse boste slišali sami, kako je izgledalo. V bistvu, dok je ponižano, sem se počutil zaradi tega, ker je bil tu res, ni bilo čist postopek, na katerega se tole z mamo naredila to zadevo, ni bilo čist tako, kot bi moralo biti. To ni bil normalen postopek. Mene nihče v temu ni obvestil in za las moj akumulator lahko bi šel, lahko bi bil ukraden. Na Dinos. Dinos pa pomeni na odprt, v bistvu. Lahko bi tudi posnel to z videokamero, tudi tu je res. Vendar sonce tega ni dovoljevalo, to je ena stvar, gospodu se je izjemno mudilo. Dovalo sem mu, znak sem mu dal, da je v redu, da lahko gre. Bil sem razjarjen zaradi tega. In tukaj so se stvari še dodatno zavozlale, ker gospod, namesto da bi baterije noter dal v avtomobil in šel, je začel izzivati, ponavljati scenarij z MK Ultra. Vprašal me je, kaj misliš, ne? Sicer ni rekel, kaj misliš, da si, ali kaj tacga, ne? Ampak hotel je, ne, s tem, da predhodno sem označil za bolnika, za bedaka,
besed, katerih jaz nisem proti nikomor uporabljal, čist tako iz enega tazga tehničnega gledano. Ne? In sem ga spomnil, kje je. Ne? Vprašal sem ga, kje misliš, da si. Ker tukaj definitivno nisi doma, oziroma še nisi doma tukaj. To je ena od stvari. Potem so se pa zadeve začele razvijati, ker sem jaz hotel vedeti, kje misel, da gospod je. No? Potem je pa gospod dal dve roke na mene, dve roke na mene. Te prvi je on mene vprašal, kdo misliš, češ, da si, ne? Kaj pa ti misliš, ne? Kaj pa je? Ja, kaj sem jaz? Ja, jaz sem bolnik, jaz sem bedak, ne? Kakor boste slišali, potismo, kaj pa misliš, da sem? Nič nisem, ne? Bedak, bolnik sem. A pa je pa še dve roke na mene položil, ker sem jaz njega vprašal, kje on misel, da je. Zato, ker meni je ime Boštjan Avsec, jaz sem tukaj doma. Mene položil, ne eno, ampak dve. Pa je pa šel, pa je na mene roke položil, se je pa še naprej zadeval. Dve roke, s katerimi me je zagrabil za rame, in nisem se ravno... Leva na levo ramo, desna na desno ramo, pred mamo. Mama je sicer rekla, a tudi pred 8-letnim otrokom, tu je njegov otrok. Ja, natančno tako. Predvsej mačo je hotel zgledati. Nekako tako kot takrat, ko se je z mano, oziroma kakor me je tlele prerivo na temu, natančno temu parkingu, med tako imenovanim postopkom MK Ultra. Trudu, da bi te rokice njegove iz sebe snel, ampak sem jih enostavno povedano usekal dol iz mene, da so odletele stran, ker ne dovolim, da bi kdo tlele prihajal tlele, pa na mene roke polagal, da se ne bi to slučajno kaj tacga zgodilo. Ta gospod ni policist, ta gospod ni ambulantni uslužbenec, ni se prav, ni iz... Nobenih takih pooblastil nima, da bi si on lahko tole, da bi šlo lahko za take stvari. Nobene takih zadev nima. Tukaj je še ena druga stvar, ki je zelo pomembna, ker je tudi Weber insisteral, da bo bilo na ta dan naj bi celo imel policijo, ki bi snemala iz hiše, vidim, od soseda, celoten konflikt, celotni incident, boste videli, predvsej zanimiva stvar je. Ne bom se zdaj le s tem, ker bom imel drugo možnost, pa bom pokazal to zadevo. V glavnem zanimiva je ta stvar, ker iz ene strani se da to stvar 100% zelo, zelo lepo posnet. To je iz strani, kjer je sosed kolenc, ima svoje stanovanje in to so tudi stvari, katere so počeli. Iz druge strani, se pravi, kjer je pa hiša, stran, proti kateri je bil on obrjen, ne? Ker gospod takrat, ki je grozil, si je usiguril, da bi bil obrjen tudi proti strani naše hiše. Nikakor, nobene možnosti, da bi ga kdo v bistvu v obraz, drug kot sam sebe, kot je omenil, da bo to zadevo naredil med tako imenim postopkom MK Ultra, nihče imel možnosti v bistvu posneti. Reku, kaj misliš, da si, ali kaj tacga, ne? Tlele pa na mene roke polagal, da se ne bi to slučajno... Kaj... Se pravi, gospod ni državni uslužbenec za nekakšnimi pooblastili, da bi lahko takšne stvari počel, pa po pravici povedano, niti državni uslužbenci nimajo takih pooblastil. Sam osebno ene take stvari, ki si je on danes dovolil, nisem nikdar v življenju naredil. Nikomor. Tega nisem naredil. Zaradi tega, ker taka stvar, ki je tule, to se imenuje, tu je že fizično, v bistvu, Amerika take stvari obravnava kot napad, kot fizični napad. Nikdar ne položi
V tistem trenutku, ko daš roko na nekoga, je tu v bistvu si ti že krivec pri celi zadevi. Tega ne delaj. Tako zakon narekuje, diktira. Ni gospod niti uporabil ene roke, da bi mi naznačil, naj se mu ne približujem, da sem preveč in tako naprej in tako naprej. Ampak, kot sem omenil, zadevo je podpihoval. Jaz sem mu že dal signal, povedal sem mu, ja, v redu. Da tisto, kar sem posnel v bistvu pet. Ne? Tako, čist tako signaliziral samo, da sem posnel zadevo, da lahko gre. Ne? Pa ni hotel jeti. Ne? Je začel spraševati namesto tega, kdo misliš, češ, da si. Ne? Kdo pa sem? Ja, jaz sem Boštjan Avsico, tukaj sem, tukaj živim. Vprašanje tukaj je pa, kdo si ti? Zato sem ga vprašal, sem rekel, kje pa misliš, da si? Nisem ga vprašal, kdo misliš pa, da si ti. Jaz sem ga vprašal, kje misliš, da si. Tacga zgodilo. Ta gospod ni policist, ta gospod ni ambulantni uslužbenec, ni, se pravi, ni iz nekje iz nekakšnih poblaščenih vladnih sektorjev, ki bi njemu takšne prioritete dajale. Tako izzivanje, kot je to, ker to je bilo spodbujanje v nasilje tukaj, dobesedno doma, kot sem omenil, nenajavljeno poskus kraje. Žal, ja, enostavno povedal, nisem mu dovolil, da me prime, da me drži takole z rokami tukaj pred hišo. Gospod je omenil policijo nisem ukreval, jaz sem kar šel poklicati policijo. Prvi stik z policijo za številko 113 je bil odložen dol iz njihove strani, potem pa ne vem, kaj je bilo. Jaz sem še nekaj probal, zavrelo mi je v glavo, usedel sem se v avto in ker je pač gospod odšel od tukaj, ni bil pripravljen policije počakati, da pride tukaj na kraj, sem se jaz odpeljal sam na policijo. Tako da gospod ni samo, ni glih tako, kot je hotel napisati v tist dnevnik tam na policiji, češ, da je šlo za krajo. Ne, ni šlo za krajo. Šlo pa je definitivno za poskus kraje. Druga stvar, za katero se je šlo, definitivno se je šlo za poskus eskalacije konflikta v fizični konflikt. Ja? To je vse, kar je bilo. Se pravi, če to zadevo še jaz enkrat ponovim, zelo enostavna stvar. Po poskusu kraje so sledile mojim zahtevam, da se poleg mojega akumulatorja od mojega avtomobila, da doma ostanejo tudi dva druga akumulatorja. Temu so sledile žalitve, neposluh, prenos akumulatorjev na kraj, kjer vidite stojim, kjer je imel parkirano svoje osebno vozilo. Dovolj mi je, da slikam tiste baterije oziroma akumulatorje. Naredil sem tri fotografije, kot vidite tukaj, od dveh akumulatorjev. Mojega sem dal sam v garažo noter. Nakazal sem mu lepo, da lahko odide. Namesto tega se je pa gospod odločil, da bo naredil iz cele stvari konflikt in je začel izzivati, češ, kdo pa misliš, da sem? Ko je to zadevo naredil, sem pa jaz ta konflikt potegnil naprej s tem, da sem njega vprašal, kje pa misliš, da si. To zadevo, kar sem se mu približal, je potem gospod nadalje popeljal
na višjo raven konflikta s tem, da je na mene položil dve roke. Se pravi, levo na levo ramo, desno na desno ramo, me je držal, roke sem mu zbil dol iz svojih ram, gospod je poskušal incident, katerega je sam ustvaril, ker je bil pač pripravljen na zadevo, utemeljit, češ, da sem ga udaril, vendar sem ga popravil, sem rekel, kot boste slišali, tudi probal je lagat, probal je narediti vtis, češ, da sem jaz njega udaril in tako naprej, sem ga spomnil oziroma prisilil, da se je strinjal z mano, da je bil on tist, ki je na mene roke položil. Ja? Midva nisva prijatelja, midva nisva kolega v nekakršnem smislu, da bi šel tako stvar početi, kaj tu, pa tudi ne vem, zakaj bi šel delati. Predlagal je, oziroma predno je predlagal, to je zanimiva stvar, ker je gospod ustrajal, da je položil roke na mene zaradi tega, da bi ohranjal razdaljo pred mano, se je pa men dobesedno v obraz. Dobesedno ne vem. Najbolj verjetno, da morda se mi je približal mojemu obrazu v zelo takšni. Probal je zastrašiti fizično obliki, morda na razdaljo 20 centimetrov. Na kar, kar jaz mu nisem odvrnil za nasiljem, je predlagal, da bo poklical policijo. In na kar sem mu jaz odgovoril, ja. Sem rekel, pravzaprav sem rekel, veš kako je, sem rekel, pokličal, mislim, da sem rekel, pokličal, sicer sem rekel, pa ne, sem rekel, jo bom jaz poklical. Ker je ni hotel poklicati, ampak sem rekel, bom jaz tisti, ki bo poklical. Oziroma, on je rekel, da bo poklical policijo, sem rekel, bom jaz tisti, ki bo poklical. Sem rekel, kar počakaj tukaj, ja? Sem rekel, kar počakaj tukaj, ker sem jaz tisti, ki bom poklical, zdaj le. Takrat se je pa gospod, se mu je začelo pa zelo muditi, je pa hotel z dvemi policisti, kateri, je bilo več policistov, ampak policist, katerega sem videl pred stavbo policije, ko sem prišel na policijo to zadevo prijaviti, je bil eden od policistov, s katerim je on to zadevo izvajal pred svojo hišo na Smrečnikovi 7 v Novem mestu. V bistvu ne vem, ali je Smrečnikov ali kaj, se boste slišali iz pogovora, karkoli je. V glavnem jaz tam nikdar nisem šel, mene njegova hiša ne zanima. Nočem vedeti, kje je ta hiša, nočem nobenega stika s temi ljudmi imeti. Zastopte, nobenega stika z njimi. Edini stik, ki sem s temi ljudmi imel pred njegovo hišo, pa njegovi hiši, ko sem bil zdrogeran. To je edini stik. In kar se tega incidenta tukaj gre z pomočjo policije, teroriziran pred njegovo hišo in menda tudi, ne vem, aretiran ali kako je to šlo in tako naprej. Gospod, še predno sem mi uspelo, da bi ga zadržal tukaj, nisem ga poskušal zadržati, šel sem po telefon, ampak, ko sem se vrnil nazaj, s tem, da vmes sem že poklical policijo, nihče se ni oglasil, ni bil več tukaj. Ga ni bilo več tukaj. Sem se pa usedel v avto, pa na policijo šel, to je to. Zdaj pa še zvočni posnetek zadeve. Tako, da boste lahko slišali celotno zadevo, kako je ta zadeva potekala. Ne? Thank you.
še en del, v bistvu, katerega bi moral. Še en del je. Tukaj ne vem, kaj sem hotel povedati, da vidimo še tole zadevo. Morda pomembna stvar, tudi se pravi, da jo ne pozabim omeniti, morda še celo najbolj pomembna zadeva, da jo ne pozabimo omeniti. Najbolj pomembna zadeva pri celotni zadevi je dejstvo, da je tukaj šlo za napad na telefon, ki je postal dejansko čist neuporabna zadeva, in pri celotni zadevi glede tega, da je šlo za poskus kraje, se pravi, lahko si predstavljate, da vam probajo pred nosom dobesedno ukrast vaše stvari, med katerimi so tudi dokazi o določenih stvareh. In pridete dol in hočete posneti in enostavno povedano, ta telefon ne dela, oziroma ne bom rekel telefon, to je narobe, ne telefon, ampak program, ki ima tole timestamp, ne deluje, fotografije so bile narejene za to drugo kamero, vidite, dve kamere so. Ena je timestamp, tu je tale, potem je pa tale. Zaradi tega, ker tista, tale tukaj, čeprav sem reseteral telefon in vse skupaj, ni delovala, zastopte. In... Trenutek. Je delovala potem, ko sem ga reseteral. Vendar nisem imel dovolj časa, da bi... v bistvu tukaj mislim, da se celo motim. Mislim, da sem morda najbolj verjetno, morda verjetno, da sem celo reseteral. Tu bo pa itak posnetek v bistvu. Mislim, da sem celo reseteral in nisem popolnoma prepričan. Mislim, da sem celo reseteral telefon in ni delovalo. Drugič, ali pa prvič, ko sem ga pa reseteral, pa je delovalo. Nobene veze nima. Veze ima to, da ta oblika problema na tem telefonu se je pojavila vsakič, oziroma ne vsakič, ampak kar nekajkrat, kjer so bili scenariji, za katere je bilo tudi omenjeno, da telefon ne bo snemal, da telefon ne bo dejal. Delov, ko bo bilo potrebno eno določeno stvar posneti. A to je tisto, kar je najbolj fascinantno pri celi zadevi. To ni bilo prvič, ko je bilo potrebno eno stvar posneti in ta telefon oziroma ta software za tole timestamp kamero ni deloval. To se je že ponovilo predhodno. In zanimivo pri tej stvari je pa to se je ponavljalo takrat, kadar je policija povedala za določeno stvar, da je ne bo bilo mogoče posneti. To je tista zadeva morda, ki je zelo, zelo zanimiva pri celi stvari. Tako je bilo tudi tokrat. Ni važno, vse ni važno, če sem ga reseteral, pa sem ga pa še enkrat reseterati mogel, kaj, ne vem. V glavnem, ni deloval takrat, ko sem ga potreboval. Ta software enostavno ni... Ne bom rekel, da je to je posiljevanje nekoga. To je uporaba, v bistvu to je zloraba, v bistvu sredstev, elektronskih sredstev, zato, da se naredi, da se izvede fizični, kako se reče, physical confrontation, a battery. Ne? Temu se reče urgency. Ne? Naredili so nekakšno, policija je izvedla nekakšen postopek usporedno z nekakšnim pravnim postopkom. Ampak ta postopek, katerega so izvedli, je men dikteral. Celo, da v bistvu, ja, nenajavljena zadeva je bila. Nihče ni povedal. Bil je dejansko poskus kraje pri celi zadevi. In glede na te stvari, glede na to, da mi kamera ni delala, jaz sem moral njemu slediti do avtomobila, zato da, ker pač sem pol odprl to zadevo in s to kamero naredil natančno tele posnetke tukaj, kateri se vidijo. No, tu je bilo na konc, takole zgledajo. Ne? Slabo zgledajo. Sam gospod Vebrov je insistiral med tem, ki je ultro. Sam gospod je insistiral med tem, ki je ultro. Da baterije, katere bo odpeljal, najbolj verjetno ne bojo niti baterije, ki so bile noter v garaži. A zastopte, kaj hočem povedati pri celi stvari. Sam on je to zadevo insistiral. Ni rekel, bom prišel pa kdaj drugič, kaj potrebuješ, boš...
Ne, da je to rekel, da baterije, ki so bile, da to in tako naprej. Vidite, to je zelo, zelo hiter človek pomoto naredi. On je insistiral, da baterije, za katere bojo prikazovali pol in tako naprej, da jih bojo zamenjevali. On je naredil urgenco preko tega, da je. In meni to ni prišlo. Če bi meni ta stvar prišla, potem bi definitivno to zadevo bi se poglobil, bi jih bolj posnel. On je insistiral, da oni, se pravi policija, bo to stvar potem na tak način uredila, da bojo vrnila ene čist druge baterije in take stvari. Čist nekakšne take, čeprav ne vem, zakaj bi to delal, ampak delo je tako, nujnost, urgenco je delal, morda je ničesar. Pri celi stvari ne vem, kaj mislim, pri celi zadevi, kako bi še to stvar videl, glede teh akumulatorjev. Tu so akumulatorji, vredni so denarja. Jaz ne vem, če so prazni te akumulatorje, če sta dva akumulatorja prazna ali nista prazna, koliko sta uporabna in tako naprej, koliko denarja bo on dobil za te akumulatorje. In sploh akumulatorje se tudi prenavlja, vse take stvari se dogajajo. Enostavno povedano, ni mi všeč, da pride pa jih odpelje na Dinos. Ne vem, kaj to pomeni, pa še mojega zraven, da ukrade. Ne vem, kaj naj bi to pomenilo natančno. Naredil pa je ene vrste tako urgenco, ja, da češ, da je to ne vem Ja, kaj. ne, sej v bistvu je dovolj velika hiša za te tri baterije, da so lahko spravljene, ker res nikomor niso v napoto. Ampak gospod je prišel tukaj delati konflikt, hotel je imeti fizični obračun, oziroma policija je hotela imeti fizični obračun. Gospod je podpisal, kakor po njegovih besedah, z policijo pogodbo, in to je ena od stvari, pred katero me je tudi svaril. Predhodno med postopkom MK Ultra se bo zgodilo in naj mu prosim ne delam težav. Na težave si je sam delal, zaradi tega, ker med postopkom MK Ultra od leta 2002, ko je zaprisegel gospodu psihiatru Kapšu, Petru Kapšu, mi je trikrat, medtem ko sem bil zdrogeran, ugrabljen iz Amerike, pripeljan domov tukaj v Slovenijo, trikrat me je porinil, zrinil na travnik, na trato, ki je odzadaj za tistim parkirplacem. Razumete? Gre čist za ene druge stvari, vzporedno, kar je policija hotela prikazati, pa tudi, kar je hotela prikazati, legalno ni. Zaradi tega, ker ti nimaš pravice na nikogar polagati Tukaj nobenih rok, to je ena stvar, oziroma krst stvari je narobe, to je ena stvar. Druga stvar je, nimaš nobene pravice na nikogar rok polagati, žaliti človeka, potem še roke na njega, oziroma sprašovati, kdo misli, da je na tak način, pa še roke na njega polagati, tega nimaš nobene pravice. Njemu se ni šlo za to, da bi njemu se ni šlo za to, da bi mene držal na razdalji, ne, kakor je on probal sam to zadevo interpretirati, ne. Tukaj se ni šlo za to, da bi on uporabil, zdaj vidite, lahko takole telefon, pa ni važno. Zdaj, njemu se ni šlo za to, da bi takole naredil z roko, razdaljo, prosim, mej razdaljo in tako naprej. Ne, on tega ni naredil, on je poroko svojo roko. Tudi, kar je hotela prikazati, oziroma krst stvari je narobe, to je ena stvar. Druga stvar je, nimaš nobene pravice na nikogar rok polagati, žaliti človeka, potem še roke na njega, oziroma sprašovati, kdo misli, da je na tak način, pa še roke na njega polagati, tega nimaš nobene pravice. Njemu se ni šlo za to, da bi njemu se ni šlo za to, da bi mene držal na razdalji, ne, kakor je on probal sam to zadevo interpretirati, ne. Tukaj se ni šlo za to, da bi on uporabil, zdaj vidite, lahko takole telefon, pa ni važno. Zdaj, njemu se ni šlo za to, da bi takole naredil z roko, razdaljo, prosim, mej razdaljo in tako naprej. Ne, on tega ni naredil, on je poroko svoje roke na eno ramo, potem je položil pa, se pravi, drugo roko, pa
se pravi, levo na levo stran rame in desno na desno stran rame, pa še prijel me je pred mamo, ker je hotel biti mačo. Hotel je biti mačo, hotel je ponoviti. Hotel je ponoviti tisto, kar je počel med MK Ultra. To je hotel ponoviti, hotel je narediti vtis. Ki pa to naredil, pa edina stvar, ki sem naredil, je takole sem zrušil njegove roke. To je vse, kar je bilo. Tako stvar, katero je on... Temu se je gospod, to je gospod naslovil, da sem ga udaril. Ja. Ker pač on domneva, da ima pravico roke takole imeti na mojih ramah. Ne. Morda v počintih ali kako, ne vem. Danes, na tako stvar, kot je to, se tudi fizično odgovori. Ne naredi se samo to, ampak se še kaj drugega. Ko nekdo nate na tak način roke položi, se še druge stvari ima tisti, na katerega se takole roke položi, pravico narediti. Odgovoriti. Ni šlo tukaj, da bi držal razdaljo ali karkoli, ni šlo za to. Potem je pa gospod to še dokazal, ker je pa prišel v moj obraz takole. In je naredil tako, kako se reče. Zgleda vsekakor, da se mu ni šlo za razdaljo. Šlo se mu za nekaj drugega, ker ne vem, zakaj je prišel potem meni v obraz 20 cm. To mi ni razumljivo. Zakaj, če se mu je še tukaj za razdaljo, pa če je tukaj, vse to, kaj ga je gnalo še naprej? Mislim, zakaj je hotel to zadevo, ta konflikt še naprej? Threatening, tako pač posturo je naredil, tako kot da bo neka akcija, tako kot da me bo udaril nekako tako v takem smislu, se mi je približal zraven. S tem pač, kdo misliš, da si? Jaz oseb ne mislim kaj dost, sem pa tukaj doma, kukor sem rekel, dovolil sem mu, da jih tudi odpelje stran. Naredil sem tele tri slike, tele tri posnetke. Gospod je pa začel diskusijo, kdo češ, da mislim, da sem. Takrat, ko sem mu dovolil, da jih odpelje. No, preveliko... Definitivno, da te zadeve niso moje. In mama je tista, ki z njimi razpolaga. Tu so od očeta stvari in oče je mater oziroma mama pooblastil, da za njimi dela. Z njimi lahko dela, kakor hoče. Je pa res, da so to dokazi. Pomembni dokazi, domnevam. In druga stvar pri celi zadevi je, se samo dovolil, da jih odpeli. Ko sem mu dovolil, da jih odpelje, sem mu pa več ni modilo. Takrat je pa začel sprašati, češ, kdo mislim, da sem. Jaz njega nisem overil. Jaz nisem njemu poti zablokiral. Jaz njega se nisem dotikal ali kakorkoli. Prijel je akumulatorje, nesel jih je svojim avtomobilu. Dovolil mi je, da sem tri slike naredil, oziroma tudi, da posnamem, kakor hočem. Tudi on ni naredil neke stvari, da bi men utožil, da mi ne bi dovolil poslikati stvari ali karkoli tazga, tega ni naredil. Je pa enkrat, ko sem mu dovolil, da gre, začel sprašovati, češ, kdo mislim, da sem. Potem se je pa gospod odločil še, da bo roke na mene položil. No, tudi dovolj. To je preveč, veliko preveč kot dovolj. Tako tu pač ne gre. Tukaj sem vedel, me je vzdignilo gor. Ne vem, koliko. Ok, tukaj sem od zune, kukor vidim sami 1 minuta 35 sekund, vidim, kaj se dogaja v bistvu. Me nared vrže, letim po telefon in seveda probam nažgat to timestamp kamero, ne, se pravi tisti software, ki mi bo dovoljeval čas in vse te stvari posneti.
Kaj pa je tole tukaj? Čigavi. Kaj je tvoj tukaj? Oziroma, tu je že dol, sem letel. No. V glavnem, 1:43. Nikakor, kukor sem se trudil, nisem mogel nažgati te kamere. Zastopte. Ni šlo. Enih, ne vem, 1 minuto, ko sem probal to kamero vključiti, preden se do dol prišel, ali kukorkoli je bilo kamera, ta software, se ni našel. Pridem dol v slovenskem jeziku in tako se. Vprašal sem ga, če je kater od teh akumulatorjev, s tem bi odgovoril, kaj je tole, je povedal, akumulatorji, očitno avtomobilski, oziroma akumulatorji, no, ni nujno, da so avtomobilski, moj je bil avtomobilski, za dva ostala akumulatorje, pa ne vem, če sta bila avtomobilska, pa tudi zanima mene, oček je tudi uporabljal za čon te akumulatorje. In takole vam bom povedal o tej zadevi, ne? Mama sama bo imela velik problem s to zadevo, zaradi tega, ker je pač vse je res, da ona je pooblaščenka očetovega premoženja in vse. Ne? Ampak tukaj, glede na to zadevo, ki je danes zadevo izpeljala, bo imela en velik problem. Ne? Zadeva je v temu, da te akumulatorji, jaz celo domnevam, da niso bili mrtvi. Jaz celo domnevam, da te akumulatorji so bili v redu. Stvar je v temu, da moja mama meni ni dovolila, da bi te akumulatorje pri življenju držal, da bi jih žive držal. Trdila je, da so te akumulatorji crkveni in spet, da se nimam pravice teh akumulatorjev dotikati. To je posneto. In to so dejstva. Mama je bila tista, ki to, ker so očetovih akumulatorjev gre, za katere sem jaz trdil, da bo oče še domov prišel in tako naprej trdila, da te akumulatorji so mrtvi. To je bil del te histerije, katero so zganjali med tem znorjevanja, med tem postopkom njihovim, to MK Ultra. Ten del strategije njihovi, znorjevanje, češ, da oče nikdar več ne bo prišel. Nikdar več rib ne bo lovil. Mama se je s tem kot ena norica zelo, zelo ponašala, se pravi, da je bila zelo, zelo ponosna na se. Ni dovolila, da bi pregledal tistih akumulatorjev, ker jih, v bistvu jih ni težko napolniti, ker oče za sebe, vidite, oče za sebe je imel pripravljeno za tiste akumulatorje. On je imel pripravljeno tako, da so taknil zid, pa se tiste akumulatorčke 12 voltne, da se tisto ali kuk, ne vem, 24 ali kaj, to niso enaki kot avtomobilski akumulatorji. Če bi to bilo to, pa bi tudi moji akumulatorji bili v redu. Ampak namesto tega je policija insisterala meni osebno, da naj razrežem kable od pametnega telefona, videe, katere so ljudje dali celo na internet, kako se napolne avtomobilski akumulator za navadnim polnilcem. Take stvari je policija slovenska zahtevala od mene. No pa stvari, v katere se jaz nisem hotel spustiti, čisto tako povedano. In mislim, da je bilo kar pametno. Tako da te akumulatorji, tlele, ki jih vidite, to sploh niso avtomobilski, mislim, verjetno, akumulatorji, no, da vidim tole. V bistvu ni. V bistvu to sploh važno ni. No. Ne vem, lahko bi bili avtomobilski, lahko da ne bi bili avtomobilski. Nimam pojma. Po besedah moje matere so te akumulatorji že mrtvi, a tako, kot sem vam povedal, natančno tako, kot sem povedal, oče sam na čovn ni smel jet, a mu je bilo prepovedano jet, oče, če je želel na čovn jet, je moral mamo vprašati za dovoljenje. Mama je imela ključ v svoji lasti, skrit pred očetom, trdila je, da je na drugi strani Krke ime Janko, naj bi se skoraj enkrat utopil, da je v vodopadu in v zadnjem trenutku ga je na drugi strani Krke, zed ga je rešil ven, jaz ne bom rekel, da ne. In tudi varna zadeva ni.
Ampak te akumulatorji, verjetno, da to bi še delovalo in vse, a druga stvar je pa, oče je potreboval nekoga, da ga bo fural po Krki gor in dol in ribe lovil. In jaz sem imel takrat veliko preveč dela za upraviti. Veliko več, moral sem sebe zase skrbeti, pa tudi od očeta sem probal hrano mu zrihtati, zadeve zrihtati, njemu do tega ni bilo. Tako da, kako je bilo s tistimi akumulatorji? Kdaj so tisti akumulatorji pocrkali? Kako je bilo? Stvar je bila v tem, da jaz se nisem imel pravice dotakniti jih. Tudi, če bi bilo potrebno rešiti. V naši hiši, čeprav denar je bil, je bila, oziroma je bil in je bila ta glavna stvar, nikdar ni bilo problema za denar, ker se moji staršev gre. Moji starši so denar fukenli v smeti, kar doskrat za kar velike bedarije, s tem, da kar se pa mene gre, bi pa tudi včasih čez ene take gole potrebe. Ja, tudi, kakor sem že opisal, ni važno to. Tudi ne bi jaz sam tega ne maram to čistko povedano od ljudi, ki je bilo tako. Se pravi, kaj je tudi vse akumulatorji? Ga vprašam, katero tukaj je vaš akumulator? Dajmo še enkrat to stvar. Ti akumulatorji zelo možno, zelo možno ti akumulatorji še vedno delajo. Kaj pa je tole tukaj? Ja, pravi mi pozdravljen, da sem. Mene tu nič ne zanima. Mene zanima, kaj ima tole tukaj, pa ga vprašam, kaj je tole tukaj. Čigavi. Kaj je tvoj tukaj? Ne, mama je rekla, da jih nadi na srpele. Mama nima kaj govori. Tudi ne gre nič na vino, so tukaj ostalo. Jedno od teh akumulatorjev se ljubi. Ten si pa svojega vzem in ga on nekaj bo tukaj ostalo. Ne bo ostalo, ker je mama rekla, da jih nadi na srpele. Z mama tudi ne. Mislim pa, da je nimo tudi to. Prav, da ne smemo odpelati. No, torej bomo vse odpeli. Vse odpeli. Zakaj je vse odpeli? Zato, ker so vsi za noč. Se pravi, pogovor med nami je nanesel in še enkrat bom zadevo poudaril, ker sem se zdaj le spomnil celotne zadeve, celotne svinarije. Mitja Vebro je trdil, da tu naj bi se že enkrat zgodilo. Tu se ni zgodilo enkrat, tu se je že zgodilo ene parkrat. Te akumulatorje naj bi peljal na odpad na Dinos, ker je tudi Dinos, tudi odpad je bil kriv. Po njegovih besedah ni bila samo policija, ampak je bil tudi Dinos, ki je bil kriv. On je bil sem tisti, ki te stvari moral delati za njih. Se je izgovoril meni osebno, oziroma na tak način je bilo. Trdil je, da ta da oba dva akumulatora, da ne vem koliko darja, staneta in tudi oba akumulatorja, da jih je peljal na odpad, potem pa, da so jih testirali in češ, da sta bila oba akumulatorja, da so še vedno delala tako kot nova akumulatorja. A me zastopite, kaj pravim tukaj. Se pravi, to, natančno to je bila njegovo urgiranje. To najbolj najverjetneje je pomen, da tu sta dva akumulatorja, ki je oče imel dol verjetno pri Krki. Celo to, da to sploh niso akumulatorji tukaj gor, ki so bili. In jih je treba pospraviti, sliše. Se pravi, tu je narejeno na en tak način, da karkoli jaz rečem, ima vse kakršne scenarije in možnosti dokazovanja in zaradi tega je tudi insistiral, da če jih ne bom poslikal pravilno, pa sem šele ugotovil. Vem, da nekaj je bilo, da za nekaj se je šlo, da je bilo to zelo pomembno in tako naprej. Ampak zaradi toliko scenarijev, ker ni bil samo en scenarij noter, psihiatrik
oziroma policija, ki se s tem igra, naredijo več različnih scenarijev. Je bil tudi scenarij, katerega sem zdaj omenil. Ta akumulator tukaj je moj. To je ena stvar, ki povedal. Policija ti bo prišla na vrata vsak dan. Potem si ga pa pospravil. Akumulator je pust tukaj. Ne bo, ne bo. Trmpej. To je prefokjeno. Mislim, to je že naro. Mislim, ne vem, ali bi tukaj spoh še kaj komentiral. Pove mi, da ta akumulator tukaj je moj. Mama prav naj si ga vzemem. Vzemem svoj akumulator, noter ga nesem. Mama ponori, gre za mano, češ. Mislim, tu je treba slišati. Najlepše slišati celo zadevo. Sej lepše, da se ga izslišati. Sej slovensko razumete, to je vse, kar je. Nimam več kaj zapovedati. Še enkrat bom dal tudi. Kaj pa je tole tukaj? Čigavi. Kaj pa je tvoj tukaj? Ne, mama je rekla, da jih naredi na srpelo. Mama nima kaj govori. Tudi ne gre nič na vino, so tukaj ostalo. Eden od teh akumulatorjev se li moj. Potem si pa svojega vzem in ga bom nekaj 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 ostalo. Ne bom ostalo, ker je mama rekla, da jih naredi na srpelo. Mama se zna. Mislim pa, da imamo vedno to. Prav, da ne smemo odpeljati. Lahko odpeljati, no, torej bomo vse odpeljati. Vse odpeljati. Zakaj je vse odpeljati? Zato, ker so vsi za nič. In jih je treba pospraviti, sliše. Ta akumulator tukaj je moj. To je ena stvar, ki povedal. Policija ti bo prišla na vrata vsak dan. Potem si ga pa pospraviti. Se pravi, ona pride do tega zaključka, da tu je moj akumulator, da tu je akumulator od mojega avtomobila. Moj akumulator je bil prenešen, jaz sem ga prenesel v svoj avto. Tisti, da ga ven iz mojega avtomobila, je bila moja mama, ali je bila tu moja mama, ali je pa koga dobila, recimo soseda, ki je prišel enkrat tudi igrati se z avtomobilom. Tako da, sama je rekla, naj si ga pospravim noter, ja? Akumulator je pust tukaj. Ne bo, ne bo. Trmpej. Vzemem svoj akumulator, noter ga nesem v hišo, začne kričati, sem dej. Ej, to je moj akumulator, ki ga nesem noter v hišo. Ona pa kriči, naj ga dam. Naj ga njej dam. Akumulator, za katerega je rekla, naj si ga odnesem. Sem mjetel. Ej, kolega, če boš tole odpelo, bom jaz še poslikal. Tukaj je najlepši dokaz, zaradi tega, kar jaz, kako bi rekel, jaz z norci prerekat se ne gre. Zaradi tega, ker vem, da je policija za vse za to zadevo bila in sem mu svetoval, sem mu rekel, kolega, če boš tole odpeljal, bom jaz to zadevo predno jo boš odpeljal, poslikal. To je edina stvar, ki sem hotel. On prav, ja, dej, poslikaj. Naredno boš ti to naredil. Ti samo poslikaj, izvoli. Brez skrbi, da bom. Srečno. Kamera men ne dela. Kako sem povedal, jaz imam problem s tistim softverjem, zaradi tega sem to stvar omenil. Un, da si pa ti pospravi. Kaj ti misliš? Kaj jaz mislim, koga? Tukaj zdaj, ko je tole bilo, je on že znosil oba akumulatorja k svojemu avtomobilu. No? Da se razumemo. Ne? Tukaj se zdaj že pri njegovom avtomobilu pogovarjamo. Zaprav, hočem povedati definitivno, da tisti akumulator, ki sem ga noter v hišo nesel, tisti akumulator je moj akumulator. A to je ena stvar. No, tukaj sem mu povedal, slišal ste sami,
z mojimi besedami in tudi sam se je strinjal, da jih slikam. Kaj se je dogajalo s tem slikanjem, sem povedal. Res je, malo sem bil nervozen, tudi sramotna je bila cela zadeva. V redu. Dam mu zelen znak, da gre. Takrat me pa začne v bistvu sprašati, kaj mislim, da sem. Kaj misliš, da si, ne? Kaj ti misliš? Kaj jaz mislim? Kaj ti misliš? Kaj ti misliš? Kaj ti misliš? Kaj dajmo tu še enkrat. Kaj ti misliš? Kaj jaz mislim, koga kaj jaz mislim? Kaj misliš? Kaj jaz mislim? Koga kaj jaz mislim? Kje pa svet izdala? Kje se ti izdala? Takole se umakam stran. Kje se ti izdala? Mike, tudi je škoda se z njim... Kje se ti izdala, sem to vprašal. Še enkrat sem dotakam, bom bo vse dobitel. Tu ste lahko slišali, mimo grede, roke je na mene dol, zbil sem mu roke dol iz mojih ramen in v tem trenutku je začel namigovati, češ, da sem se ga jaz dotaknil, oziroma, če ga bom še enkrat dotaknil se, da bo gospod poklical policijo. Jaz se ga nisem dotikal. Jaz se ga sploh dotikal nisem. Se pravi, gospod laže, proba obrniti zgodbo po svoje. Jaz jo bom poklical. Poklical. In kaj je rekel, da bo policijo poklical, sem rekel, jaz jo bom poklical. Poklical. Kje pa si ti zdale? In ga naprej sprašujem, kje misel, da je. Kdo je roke na koga dal? Ti. Razjasniti hočem, kdo je na koga roke dal. Mama mu pride v pomoč in laže. Namiguje, češ, da sem bil jaz tist, ki sem na njega roke položil. Si ti mene na roke zdaj dal? Poprašal sem ga, si ti na mene zdaj le roke dal? Se pravi, si ti na mene roke položil zdaj le? Ne grem. Prizna, da je to naredil. Če gremo še enkrat tukaj nazaj. Kdo je roke na koga dal? Ti. Si ti mene na roke zdaj le dal? Ti si ne grem. Umakam se stran od mene. Kdo te je odrezal? V tem trenutku gospod pride do mene na razdaljo 20 cm. Zakriči, odmakni se od mene. Odrenu. Odmakam se stran od mene. Kdo te odrenu, pobec? Pusti ga na mene. Kdo te odrenu? Kdo te odrenu? Roke si na mene dal. Trdil je, da sem ga odrinil, da se ga nisem, niti dotaknil se ga nisem. Niti dotaknil se ga nisem. Priznal je, da je roke na mene dal. To udaril? Ne, nisem to udaril. Zdaj začne lagati, da sem ga udaril. Nikakor ga nisem udaril. Njegove roke sem zbil dol iz svojih ram. Zaradi tega, ker jaz ne prosim take stvari. Ok? Zbil sem jih dol, ki jih je dal na moje rame, sem jih enostavno povedano zbil dol. Lahko bi naredil še kakšne druge stvari, vendar jih nisem. Zapravo, da gospod laže, uporablja laži skupaj z mamo. Sem roke stran. Umakni se stran. Odrinil sem roke stran. Kdo je na koga roke dal? Jaz sem dal roke na tebe, ker si se približal na 5 metrov. Bom jaz dal policijo poklical. Tukaj pa jaz njemu povem, da bom šel po telefon, pa da bom policijo poklical. Karibskega ulica sedem. Karibskega ulica... Ni Smrečnikova, ampak je Skalickijeva ulica sedem. No, in tam naj bi seveda po besedah teh, oziroma po temu scenariju, naj bi prišlo do... kar bi bilo, seveda, mene bi dal v policijski avto in potem po tej šizofreniji, kakor so jo zganjali med MK Ultra, ta strah, na katerega so računali, vzbojeval, odpeljali na psihiatrijo Ljubljana polje. Sedem lahko pride policija, če me zvega.
In policaj, on sugestira, da lahko tudi policija pride. Policaj, tisti, danes je sobota. Vprašanje se je odprlo med postopkom MK Ultra. Ali ob sobotah je ali ni več klicov na pomoč oziroma, kakor se reče temu, pozivov policiji, kakor ob normalnih delovnikih. In to je bilo prvič, ko se je gospod psihiater Kapš spopadil za dilemo, ali bi to bilo, ali bi to delovalo na soboto, nedeljo, ali bi to bilo, ali to ne bi bilo. In potem so začeli te zadeve dejansko, to je prvič njemu kapljeno, da nekateri dnevi so bolj, on si dobesedno si kot psihiater nobenih izkušenj imel policijskih, si dobesedno začel učiti od iz tega primera tudi o zadevah, ki se tičejo policije, raziskovati, v katerih dnevih, kako bi se dalo tu temeljiti, ne, in gor in dol. In potem so začeli igrati s temi zadevami, kako bi to zadevo tudi ponazoril, češ, je pač zaradi tistega telefonskega klica, katerega se naredil policiji, da bi se dalo verjetno videti tudi zadevo kot iz ene take perspektive, češ, da ne vem, ali je bila velika zasedena, vsake tazga, ne. V resnici, če kličeš na tako številko, bi te moral tudi nazaj poklicati. Razen, če je v Sloveniji, ki druge, zaradi tega, ker gre tu za eno nujna številka. Številka 113 bi morala biti nujna policijska številka, intervencijska policijska številka, na katero se pravi, vsak telefonski klic je zabeležen, se pravi, vsaka telefonska številka, iz katere bi te, če ni prišlo do odgovoritve na klic, bi te moral tudi poklicati nazaj, kakor je meni znano. Ampak morda v Sloveniji je drugače. Nimam cajta sestavka Budala. Jaz sem Budala. Mama predhodno me je označena za umskega bolnika. S tem, da je dobesedno naredil baterijo, agresijo, izvedel nad mano, vprašal sem ga, glede policije, če ne bo počakal, zakaj ne počakaš? Pa sem Budala, on nima časa s tako Budalo se ukvarjati, on mora jeti, on ima veliko drugih stvari. To je pa celoten često dejal vedeti, da je izjemno se mu je modelo. Če boste še enkrat celoten posnetek, njemu se je grozno modelo. Tuk se mu je modelo. Modelo se je zaradi tega, ker je fizični konflikt, ki je bilo povsem. Ne bo počakal. Nimam cajta sestavka Budalo, ko si ti ukvarjaš. Zakaj ne počakaš tukaj? Na Stolitskega 7 je ulica. Kam pa bežiš? Kam bežiš? Kamor ne bežim. Boštjan. Tukaj počakaš. Ali bom jaz tukaj? Na Stolitskega ulica 7. Me lahko pride v vrata. Jaz sem krajeno kar po telefon, da bom policijo poklical, ker mi je dosti tega. V bistvu sem še nekaj telefona. Predno sem nazaj prišel, a gospoda več ni bilo nikjer. Post na mer, to je moja baterija, to ni tvoja baterija. Pospravljo. To je moja baterija. Pospravljo. To je moja baterija. Od česa? Pusti na mer. Od česa je to tvoje? Sram se gledo gnoj prekleti. Tako pa sem spet gnoj in tako naprej. Tudi klicanje na policijsko
Interventno številko 113 je bilo vključeno v postopek MK Ultra, tudi klicanje. Veste, se tu ni tako, da bi bilo to tako pomembna stvar. No, je pomembna stvar, ampak tukaj gre za ene druge stvari. No. Za katerega me je policija, ki naj bi raziskovala ta primer, ugotovila celo, da nisem se prav ustrajal na klicanju številke. Je kar v redu, tako kot sem povedal. Je kar ok. Tudi ta del je bil vključen v tem njihovem postopku. Tudi tega so se pripodili. Narejena sta bila pa dva telefonska klica, ne samo eno. Policija, še to zadevo bom omenil, policija je bila tukaj gor, kakor vidite, tale zadeva, tale, ko je stacionirano tole tukaj. Policija je tukaj snemala od tukaj, tako je bilo rečeno, da bo od tukaj. Od tukaj so snemali. Tako je bilo. S tem so se igrali gospodje. Sam sem bil obrnjen v to, se pravi, sam sem bil obrnjen v to smer. Tu so bili na to stvar je bil Weber še zelo ponosen. Weber pa je bil obrnjen proti hiši, se pravi, v to smer takole. Tako da, ker se je mene šlo, so imeli vse na kameri. Razen, če seveda se ni tudi zgodilo, tako kot je Weber trdil, da bo, se pravi, da bo za mano tudi dal kamero, da se bo tudi njega videlo. Ne vem nič o teh stvareh. Lahko, da je, lahko, da ni. No, vse zadnje, mene to čist nič ne briga, mene to čist nič ne zanima. Ja? Ampak naredil so pravi tak policijski postopek. V bistvu. In eno stvar bom tudi poudaril. Vprašal me je, kdo, mislim, kaj ti misliš, kaj ti misliš, da si. Sicer se ne sliši, kaj ti misliš, da si, tega se ne sliši, ne sliši pa se tudi ne, ker sem mu nakazal, da lahko gre, da lahko odpelje svoje stvari. Znak, katerega sem mu dal, na ta znak, da sem končal, da je tudi to, mislim, da sem rekel, ja, kakorkoli je bilo, to je bil tist trenutek, katerega je on skoristil za nadaljevanje konflikta z besedami, kaj ti misliš, da si. Namesto, da bi se odpeljal domov, ker se mu je pač tako zelo mudilo. Sam grem gor, spravim reči. This stuff, but this is the accumulator. I was gonna record this stuff, but they jam my camera. They have ability to jam the camera. So the camera simply will not turn on itself. He was gonna take this accumulator also at the Dinos at the junkyard. I don't know what the problem is with his batteries, where the problem is with it, but these are the batteries I'm not supposed to touch when I need it to fix my car. And these are physical proofs. For they wanted to remove at all the costs, talking about the police who wanted to meet me at his location, his Skalitsky location and so on. There were police officers. Right now heading at a police station to do the police report about this.
Mama, absolutno. Moja mati je absolutno vedla, zelo dobro je vedla, kateri je moj akumulator. Misliš, kako sprašuje, kot da ne ve, kateri je moj akumulator. Ona ga je ven dala iz mojega avtomobila. Oziroma iz avtomobila, očetovega avtomobila, kamor sem ga dal. Ona je 100% vedla, kateri je moj akumulator. O tem ne bom ga dvoma ni, da mama je vedla, kateri je moj akumulator. Tudi to je omembe vredna stvar. Prekleto dobro je vedla, zakaj se gre pri celi stvari, kater je moj akumulator in kater ni moj akumulator. Če so te akumulatori... Možeš prišli... kaj poveš? Če so te akumulatori, tisti akumulatori, ki jih je imel oče pri čovnarni, se pravi pri bunkerju od spode. Tukaj sem rekel oči, tu je pomota. Nisem rekel nič oči, rekel sem oče. V tem primeru je mama še veliko bolj vedla, za katere akumulatorje je šlo. Ker tisti akumulatori, ki so bili od spode, pri čovnani, pri čovnu, kjerkoli so te akumulatori bili, so morali nekako gor priti, veste. Vse te stvari je imela pa mama čez. Je vse posneto, se nimaš kaj sekirati. Potem se začne razno tako pocenjevanje, češ bedaček, ne? Kaj se spoh mater, se ne moreš neti siromak in tako naprej. Ne? Poskušam uporabiti od očeta avto, vendar mi mama to prepoveduje za svojim načinom, za svojim načinom obnašanja, ki je vedno nasiln. Nikdar pa bolj kot v takih situacijah, ko ona hoče vedno utemeljevati stvari z nasiljem. Vedno z psihološkim nasiljem, histerijo, lažmi, potikovanjem. Mi zadevo uporabo avtomobila, se pravi, da bi prišel do policije in to zadevo prijavil, prepoveduje. Res je, je pa avto napisan, zavarovan, mislim celo, da na njenem imenu tako je, ne vem, nisem prepričan za te stvari, sem pa pooblaščen voznik za mamo, tako da sem si dovolil avto vzeti in do policije zapeljati, kjer sem naredil bio. Do policije, mami. Če je kakšno kaznivo dejanje, ki sem ga jaz naredil danes, potem je tule zdala. Tule je kaznivo dejanje, ko sem vzel avto brez njene privolitve. No, zaradi tega, ker ona je pooblaščenka vsega, kar je od očeta. Samo tukaj gre za zasmehovanje po celi stvari. Tukaj je norčevanje, zasmehovanje, poniževanje. Teroriziranje. Poskušanje. Nekakšnega psihološkega načina obvladovanja nekoga, ki v bistvu svoje stvari urejuje, oziroma 52 let je ta postopek, MK Ultra, ki traja v mojem primeru. Si dobila koga, da ti bo pomagal, dost? Ti bo pomagalo, v redu. Je? Še žal naprej, v bistvu žalitve padajo. Ok.
Še enkrat bom dal tale posnetek, ko se gre tega incidenta doma, v živo in tu je čist vse, kar je. Kaj pa je tole tukaj? Čigavi. Kaj pa je tvoj tukaj? Ne, mama je rekla, da jih na vino srpela. Mama nima kaj govor. Tudi ne gre nič na vino, so tukaj ostalo. Eden od teh akumulatorjev je celo moj. Potem si pa svojega vzem in ga on nekaj bo tukaj ostalo. Ne bo ostalo, ker je mama rekla, da jih na vino srpela. Z mamo se zna. Mislim pa, da imamo vrni to. Prav, da ne smemo odpelati. Lahko odpelati vse. No, torej bomo vse odpelati. Vse odpelati. Zakaj je vse odpelati? Zato, ker so vsi za nič. In jih je treba pospraviti, sliše. Ta akumulator tukaj je moj. To je ena stvar, ti povedal. Policija ti bo prišla na vrata vsak dan. Potem si ga pa pospravil. Akumulator je pust tukaj. Ne bo, ne be... Sam pej. Ej, kolega, če boš tole odpelo, bom jaz še poslikal. Izvoli, ti poslikaj, ne problem. Reden boš ti to naredil. Ti samo poslikaj, izvoli. Brez skrbi, da bom. Srečno. Aha. Un, da si pa ti pospravi. Kaj ti misliš? Kaj jaz mislim, koga kaj jaz mislim? Kaj misliš, kaj bom? Kaj jaz mislim? Koga kaj jaz mislim? Kje pa si ti zdala? Kje si ti zdala? Takole se umakam stran. Kje si ti zdala? Mikja Kudra, kad je škoda se z njim... Kje si ti zdala, sem to vprašal. Še enkrat se me dotakam, bom vse vzitel. Jaz jo bom poklical. Poklice. Kje pa si ti zdala? Kdo je roke na koga dal? Ti. Si ti mene na roke zdala dal? Ti si me odrejena. Odmakam se stran od mene. Kdo te je odrenil? Odmakam se stran od mene. Kdo te je odrenil, pobec? Kdo te je odrenil? Kdo te je odrenil? Ti si me udaril. Roke si na mene dal. Ti si me udaril? Ne, nisem te udaril. Umakam? Odrenil sem roke stran. Umakni se stran od mene. Odrenil sem roke stran. Kdo je na koga roke dal? Jaz sem dal roke na tebe. Ker si se približal na 50 metrov razdalje. Bom jaz zdaj policijo poklical. Karinskega ulica 7. Karinskega ulica 7 lahko pride policija, če me zelo. Kaj zelo me počakaš tukaj? Ne, ne bo počakal. Zakaj ne počakaš tukaj? Nimam cajta sestavka budalo, ko si ti ukvarjal. Zakaj ne počakaš tukaj? Na Karinskega 7 je ulica. Kam pa bežiš? Ali bom jaz tukaj počakal? Kam pa bežiš? Ali bom jaz tukaj počakal? Na Skalitskega ulica 7 me lahko pridejo vrata. Tukaj se zadeva, se pravi posnetek, konča. Res je pa še ena druga stvar. Res je, da nisem verbalno omenil in to zadevo je gospod hotel skoristiti. Nisem verbalno omenil, da lahko zadevo zdaj odpelje, da sem zadevo naredil. Vendar tako je bilo. Nakazal sem mu, pokazal sem mu, morda celo rekel, da lahko, ne vem, da lahko odpelje znak, definitivno, da sem mu dal. Tudi je bila zadeva, katero je omenil, da če mu ne bom verbalno, se pravi, če se me ne bo slišalo, da se pravi, lahko odpelje svoje stvari, da bo zadevo eskaliral na naslednji nivo. Se pravi, tudi to zadevo tukaj je imel preračunano. Zaradi tega, ker od mene ni dobil verbalno, da je konc,
v tistem trenutku, v katerem se mu je zdal in znak in vse, ne vem. Morda se me sliš, mislim, da sem mu dal znak, mislim, da se me sliš noter v posnetku nekako, ne vem, ne morem pa slišati, da bi slišal, ker nisem prepričan, zakaj ne slišam. Vendar to je bila ena od stvari, katere je imel gospod tudi v programu z namenjem tega, da bi jaz koristil proti meni, češ, ker je od tistega trenutka je nadaljeval. Namesto, da bi pobral svoje stvari, šel, je vprašal, kaj ti misliš. Očitno je pa bilo, da se mu je mudilo pri celotni zadevi. Očitno mu je pa bilo, da se mu je mudilo. No, tistem trenutku je okay, začel, kaj ti misliš, takrat sem se mu pa jaz približal. Ker sem ga hotel vprašati, oziroma hotel sem, da se zaveda, kje se nahaja. Moj namen njemu približevanje je bil enostavno vprašanje, kje pa si? Tukaj se ne gre, zakaj ti misliš, ampak kje pa si? Način obnašanja, tak način obnašanja, kot je to, je neprimeren, če greš nekomu eno stvar. Če greš eno stvar narediti, na tak način pristopa do človeka ne moreš imeti. Jaz nisem lastnik te hiše, sem pa tukaj sin. Tako kot je moja sestra tukaj. On ni sin. Oziroma, jaz se ne zavedam, nihče mi ni povedal, da bi imel kakšna pooblastila od moje sestre, da je on tukaj njen pooblaščenec ali kukarkoli, kakršnakoli take stvar. Meni tega do naznanja, tega nihče ni dal. Še to bom omenil. Jaz jo bom poklical. Jaz se ti zdaj mislim. Kaj misliš, kaj? Kaj ti misliš? Kaj jaz misliš? Kaj ti misliš? Kaj ti misliš? Kaj jaz mislim, koga kaj jaz mislim? Kaj misliš? Tun, da si pa ti pospravi. Kaj ti misliš? Kaj jaz mislim? Brez skrbi, da bom. Srečno. Un, da si pa ti pospravi. Ne, bilo je tako. Točno natančno, tako je bilo. Tukaj, ki je rekel srečno, tukaj je bilo konc. Tukaj sem jaz njemu dal znak, jaz sem njemu dal znak, da lahko odpelje. On je meni rekel, tako kot je bilo v MK Ultri, da če bom to naredil, da bo bilo srečno. Se pa ni končalo tam. Boš ti to naredil? Ti samo poslike izvoli. Brez skrbi, da bom. Srečno. Tako, se pravi, poslikal sem, signal povedal mi je, rečeno mi je bilo, srečno, to je to. Po temu, ko je on to zadevo naredil, je bilo srečno, to je vse, kar je bilo. Nasvidenje, v bistvu z drugimi besedami se vidimo, to je vse, ampak tam se pa ustavilo ni. Un, da si pa ti pospravi. Kaj ti misliš? Kaj jaz mislim, koga kaj jaz mislim? Kaj misliš, kaj? Se pravi, vse je tako, kot je moralo biti. Nisem mu verbalno zadevo nakazal, sem pa mu povedal, da akumulator je, v bistvu, oziroma znak sem mu dal, naznanil sem mu, da akumulator je lahko zdaj odpelje. Ok? Natančno tako je bilo. Gledal sem, kako je te akumulatorje noter zložil v avtomobil, kako jih je noter dal, in to je bilo vse. Ko jih je enkrat v avtomobil dal, pa namesto, da bi se odpeljal, se je pa začela pa debata. Češ, kaj jaz mislim. No, na tisto sem pa ugriznil. Če smo čist natančni, kaj je bilo. Evo, tukaj. Zvoli, ti poslike ne predvedem, boš ti to naredil. Ti samo poslike izvoli. Brez skrbi, da bom. Srečno. Srečno. Tukaj je bilo konc. Zadeva se je končala, naredil sem tiste posnetke,
signal sem mu dal. Pet, srečno. Un, da si pa ti pospravi. Kaj ti misliš? Kaj jaz mislim, koga kaj jaz mislim? Kaj misliš? Kaj jaz mislim? Koga kaj jaz mislim? Kje pa svet izdala? Kje se ti izdala? Takole se umakam stran. Kje se ti izdala? Nekaj pužga, kaj je škoda se z njim. To je vse, kar je. Nobene druge stvari ni tukaj za moment.